Čisto na začetku pa se bomo obdali s sodobnostjo. V Mariboru je nastala prav posebna hiša z zračnimi prostori, strukturirano betonsko steno in hipnotičnimi kopalnicami. Medtem ko steklene površine uokvirjajo naravni pejsaž, vhodni portal in notranja oprema pričarajo ozračje zaupanja in intimnosti. Kaj dobimo, ko pod isto streho združimo zeleno pohorje, južnoameriški temperament in štajersko srce? Dobra kombinacija, ne? Dobimo tole. Slikoviti dom, ki navdušuje s trdno celoto in mehkimi detajli. Patricija in Boštjan, živjo, dober dan. Povejte mi, kakšne ste imela osnovne želje, ko ste si gradila tale svoj čudoviti dom? Ja, v bistvu, ko sva začela sploh razmišljati, da bi zgradila hišo, sva rekla, da mora biti atrijska, ker sva živela prej, smo imeli trojne stopnice. Ko sva kupila to parcelo, pa se je zgodilo, da smo mogli spremeniti idejo iz atrijske hiše v normalno hišo z nadstropjem in z kletjo, da smo dobili potem te poglede, ki jih imamo tu pod Pohorjem. Ste imela že od začetka idejo o tako zelo odprtem, voluminoznem osrednjem prostoru? Ja, prej smo živeli v majhno stanovanje in najna želja je bila, da predvsem, da se družimo en del dnevna soba, poveženo z jedilnico, pa tudi z kuhinjo, ne? Patricija, kakšna je vaša zgodba? Kako ste vi iz južnoameriške Venezuele prišli sem v Maribor? Moja mama in oče sta bila rojena v Mariboru, ampak ko sta bila zelo, zelo mala, sta odšla, se selila v Venezuelo, Caracas. Tam sta ostala par let, ampak zaradi ta politični obrat, nesigurnost, inflacija, država je šla navzdol. Potem pa sta se odločila, da gremo vsi iz Venezuele. V Maribor? V Maribor. In koliko ste bili vi takrat stari, ko ste se... Ko smo prišli približno 17 let. Miha, vi ste arhitekt tele ekskluzivne hiše. Kjera so bila glavna izhodišča, ko ste se lotili dela? Glavno izhodišče je bilo to, da sem prvo prisluhnil naročniku, investitorju. Gre za stanovanjsko hišo, enodružinsko, v velikosti cirka 200 kvadratnih metrov in je umeščena v parcelo, ki ni ravna. Hiša je grajena klasično, z delno podkletenim delom in dvema etažama. V podkletenem delu je velika shramba z garažo za 2 avtomobila, v ostalih 2 etažah so bivalni in spalni prostori. Premišljeno je bilo treba povezati dostop s ceste z vhodom v hišo, med katerima je 120 cm višinske razlike. Arhitekt si je zamislil poudarjen portal z okvirjem iz črnih fasadnih plošč in macesnovega opaža. Mogoče pri tej hiši je zanimivo to, da ima hiša 2 spalna dela, ne? Otroški spalni del in pa spalni del za starše. Saj sta oba dva zasnovana individualno, ločeno, tako da ima otroški spalni del svojo kopalnico, svoj bivalni del in pa svoj spalni del. In isto velja za del za starše, ker ima sta starša svojo kopalnico, veliko garderobo in pa spalnico z sestopom na zgornjo teraso. Hišo sta zakonca začela graditi leta 2020. Obdobje gradnje in opremljanja so zaznamovale stroge omejitve in lockdowni zaradi pandemije. Kako sta razmišljala pri izbiri barv, materialov, notranjega oblikovanja? Naprimer, začnimo pri tej betonski steni. Miha je bil tisti, ki je predlagal, da bi imeli nek viden beton, s katerim smo se midva strinjala, ker sva rekla, v bistvu to je en element, ki daje hiši tudi nek modern slog. Ostale stvari, tako kot so spuščen strop in te skrite luči, pa nam je pomagal naš prijatelj Primož Hočevar, ki je notranji arhitekt. V bistvu v tem spuščenem stropu se skriva tudi prezračevanje. Aha. V črnem profilu se skriva tudi vpetje za našo gugalnico. Se res, kakšna je pa zgodba gugalnice? Ja, jaz sem želela imeti, ker sem rekla, da ko kuhaš, mogoče nekdo sedi ali predvsem hčerka sedi, malo poklepetamo, malo tudi pride in mi pomaga, ne? In tudi za goste, ne? Se mi zdi, da lahko malo nazdravimo skupaj tista oseba, ko je zraven med tem času, ko se kaj pripravlja, ne?
Arhitekt je pohvalil aktivno vključevanje lastnikov v snovanje in opremljanje hiše. Zlasti Patricia je imela željo po bolj provokativnih rešitvah. Stranišče za goste s keramiko v zlatem sijaju in z leopardnim vzorcem ter kopalnica zakoncev, kjer je namesto keramike po stenah tapeta. Hišo ob vznožju Pohorja zaznamujejo tudi vrhunsko senčenje, ki se upravlja prek pametne inštalacije. Gospod Borkovič, tale hiša ima res veliko steklenih površin in zlasti v teh toplejših poletnih mesecih je nujno senčenje kot zaščita pred pregrevanjem. Kakšna senčila so tukaj izbrali in zakaj so dobra? Izbrali so naša skrin senčila. Skupaj smo prišli v bistvu do tega predloga, ker imajo izjemen efekt na senčenje in pa tudi zelo dober efekt proti vročini. Zadržijo nekje 30 do 100% sončnih žarkov, glede na to, kakšno blago izberemo. V našem primeru smo izbrali to sivo barvo, skladno z izjemno arhitekturo in barvo fasade. Izbrali smo blago s 5% propustnostjo, tako da te obrisi so res lepo vidni. Senčilo Zip Screen je na straneh vpeto v vodila po principu zadrge in zagotavlja optimalno napetost ter obstojnost tudi pri sunkih vetra do 120 km/h. Prav tako je neobčutljivo na točo. Pravzaprav je odlik še več. Ko si noter, vidiš navzven, od zunaj pa se ne vidi not. Tako da to je en zelo velik plus. Po drugi strani, ko se ne urja, ko je veter, ne ropotajo. Vse poznate pregovor, da ženska podpira 3 vogale v hiši, mož pa enega, ampak tlele je pa en, kako bi rekli, dodaten vogal v hiši, ki ste ga pa morali vi nekako dodatno inovativno rešiti. Je bil en tak konstrukcijski izziv, a ne? Res je, na tej hiši je bil tudi ta steklen vogal, kjer je stik stekla z steklom brez okvirja. Za tak primer v bistvu smo tudi razvili posebno senčilo z enim pogonom. Senčilo je dvodelno, tako da prekriva ta stekleni vogal in ko senčilo pospravimo noter v omarico, na vogalu ne ostane ničesar, to se pravi le ta stik vidimo stekla na steklu. In potem so tukaj poleg senčil še komarniki, ki so del istega sistema, ne? Dali smo fiksne komarnike, ki so zataknjeni v okvir samega okna, tako da ni bilo potrebno nikakršnih lukenj vrtati dodatnih v okna. Enostavno se jih da vzdrževati, sneti dol, čistiti. Terasa je zasnovana pod kotom in zamaknjena v nišo, kar zagotavlja varno zavetje pred soncem ali dežjem. Na robu je tudi skrin senčilo, ki deluje kot mehka stena. Ko se drsna vrata odprejo, je terasa zasnovana tako, da se zunanji in notranji prostor zlijeta, postajata kot ena celota in enako velja za jedilno mizo. Ko so vrata odprta, je jedilna miza naenkrat sestavni del zunanjega prostora. Boštjan, zdaj bom raje se na vas obrnil, ampak kaj ne da je Patricia marsikje v tej hiši pustila svoj južnoameriški temperament? Zelo res je, v bistvu brez moje žene ne vem, kako bi vse skupaj izgledalo. Zdaj verjetno ne bi bilo toliko toplo, koliko je sedaj. Po drugi strani ima tudi dosti večji občutek za prostor, za barve, tako da sem zelo vesel, da je tu svoj del prispevala. Patricia in Boštjan s hčerko rada potujeta po svetu, a najbolj toplo je družini pri srcu, ko se vrne domov. Pravim, da Slovenija tudi je tako varna država in predvsem mirna država, tako da to je bilo, da smo stali tu v Sloveniji, to je bilo glavni vzrok. Tudi zato sem tudi ustvarjala družino s Boštjanom in mislim, da bomo pa skupaj ostali v Sloveniji. Ja, zbrali ste res lepo deželo, Ja. pa moža z res lepim imenom. Hvala.